Za obnovo vinogradov je bilo sicer vedno potrebno dovoljenje upravne enote. Lani so jih izdali nekaj manj kot 90. Od letos pa velja nova uredba, usklajena z zakonodajo Evropske unije. Postopek za pomlajanje vinograda, to je za sekanje stare trte in zasajanje nove na isti površini, se razlikuje od dovoljenja za zasaditev novih površin. Pri teh, ki na novo zasajajo, je postopek drugačen, vložijo vlogo najpozneje do 30. junija. Ministrstvo za kmetijstvo je pa na nivoju Slovenije določilo letno kvoto, trenutno 160 hektarjev vinogradniških površin, ki se smejo na novo zasaditi. Izbirni postopek med prosilci bo nato opravilo kmetijsko ministrstvo do 15. julija, soglasje pa bodo izdale lokalno pristojne upravne enote. Med večjimi vinogradniki je bilo ob pripravi na novo uredbo slišati negodovanje, da bo s tem omejevanjem ogrožen njihov razvoj. Splošna ocena pa je, da vinogradništvo bolj kot ta nova uredba škoduje nered na vinskem trgu oziroma nenadzorovana prodaja vina kljub zakonodaji, ki zahteva prijavo pridelka. Pri nas je recimo vpisani 2260 vinogradnikov, v lanskem letu, torej v zadnjem trimesečju in do danes jih je 1300 prijavilo pridelek, bom rekla, in to kljub pozivanju. Lani smo poslali več kot 300 pozivov, nekaj tudi z osebnim vročanjem in še letos ponovnih 300 pozivov. Če kljub temu vinogradnik ne prijavi pridelka, mora upravna enota obvestiti vinarsko inšpekcijo, ki v upravnem postopku kršitelju določi kazen. Za fizično osebo je ta od 600 evrov navzgor.